V imenu Kmetijskega zdravstvenega zavoda Ljubljana vse prav lepo pozdravljeno na letošnjem dnevu žit. Moje ime je Tina Trebušak in bom povezovala današnji seminar. Zaenkrat to z moje strani, zdaj bi pa kar predala besedo vodji kmetijsko svetovalne službe na našem zavodu, gospodu Tomažu Močniku. Tako da Tomaž, izvoli. Hvala, Tina. Tudi z moje strani lep pozdrav in dober dan. Tradicionalni dan pšenice smo v letošnjem letu poimenovali v dan žit. Glede na aktualne družbene razmere smo se odločili, da ga izvedemo v dveh delih. Prejšnji teden ogled makroposkusa na poskusnem polju Kmetijskega inštituta Slovenije v Jablah. Mislim, da so poskusi še vedno označeni in se jih lahko še vedno ogledate. Današnji dan je pa namenjen temu delu, ki smo ga običajno izvedeli v Jablah, tako da z nami so sodelavci Kmetijskega inštituta Slovenije in pa kolegica Damjana Iljaš, ki bodo predstavili današnji program, katerega ste dobili in ga niti ne mislim zdaj ponavljati. Želim vam lep dan in pa seveda čim več vprašanj, izmenjavo izkušenj in se vidimo verjetno naslednje leto v podobni zgodbi. Hvala lepa. Tomaž, hvala. Zdaj bi pa kar predala besedo Damjani Iljaš, specialistki za poljedelstvo na našem zavodu, ki nam bo povedala nekaj o vremenskih razmerah od setve do žetve v letih 2019 in 2020. Tako da Damjana, kar izvoli. Torej, se slišimo? Ja, se slišimo, kar izvoli. Kaj ne rečemo v vremenu? Vreme vedno je, pa če nam je všeč ali pa ne, pač nimamo kaj izbirati, ker nam narava da, to tudi imamo. In če pogledamo na hitro, kakšno je bilo vreme v tej rastni sezoni, bomo rekli, da je bilo zelo raznoliko. Tukaj imamo na pogled podatke za Jable in potem še za ostale kraje okoli v osrednji Sloveniji. Vidimo, da so bile padavine zelo neenakomerno razporejene, število dni s padavinami seveda ravno tako. Vidimo, da so bile povprečne temperature, kakršne so pač bile. Zima ni bila mrzla, zima je bila razmeroma topla, nekaj dni nizkih temperatur je bilo, tam december, januar, februar. Drugače pa povprečje zelo visoke temperature, se pravi, da so bili pogoji za rast v bistvu zelo dobri za rast žit in tudi za rast plevelov. Ko pa pogledamo potem še malo naprej druge stvari, pa vidimo, da so se pa nizke temperature na mestu pozim seveda začele pojavljati potem marca oziroma aprila pa maja. Tako smo imeli recimo minus 3 stopinja aprila za Bežigradom, pa na Brnku minus 6. Tudi maja so bile nizke temperature, plus 2 stopine 31. maja, ker seveda sploh ni normalen za ta letni čas. In to se na žitih odraža. Pravi, na žitih bomo videli, ko bomo šli naprej slike pogledati, da je vreme pustilo kar precej posledic. Daj, če smo uspeli narediti vse pravočasno, tako kot je treba, potem so žita primerna, ampak večina jih ni. Tukaj imamo sliko setve ječmena, če šla še enkrat nazaj, ječmen posejan 6. oktobra, slikano 21. oktobra, vidite navaden ječmen, pa hibriden ječmen, krasen je raselin, ta njiva je še vedno lepa. Čeprav je na peščenih tleh Sorškega polja, vendar je na tej njivi se izvaja primeren kolobar, so se jeseni uporabili herbicidi, spomladi se njive prečešajo, vse je bilo pravočasno dognojevano, izvedeno je bilo varstvo proti boleznim in proti škodljivcem in seveda posevek je lep. Gost, primeren in tudi pridelki bodo temu primerni. Ko pa pogledamo realno stanje, moram pa reči, da ni dobro. Realno stanje ni takšno kot na tisti njivi, ki smo jo prele pogledali, ampak je slabo. Se pravi, na peščenih tleh je bilo dognojevanje večinoma narejeno prepozno, zato so rastline razrečene, manj je bili, slama je krajša. Ko se je pa začel dež tam nekje maja, so pa seveda začeli delovati tisti prepozni
dušiki prepozno dani in žita spodraščajo. Na težjih tleh je pa stanje v bistvu še slabše. Tam nekje do maja je še nekak, so njive nekak zgledale v redu, potem se je začel pa dež, ker je bila velika količina padavin maj pa juni, tla pa slabo odsedna, pa seveda na peščena v težkih tleh je tudi kolobar večinoma še slabši, je veliko nožnih bolezni, tako da v bistvu žita propadajo ali pa prisilno zaključujejo z rastjo. Tako da nimam dobrega občutka. Ko pogledamo škodljivce, lahko rečemo, da v letošnjem letu se je, rekla, so imeli izredno dobre pogoje. Ne? Se pravi, prvi žitni strgači odraslih roščki so bili že v začetku aprila, ličinke smo sredi maja, sredi aprila opazili, pa jih še vedno vidimo. Se pravi, da je zelo razvlečen ta krog. Potem spomladi smo na nekaterih površinah videli ogromno uničenih delov na njivah zaradi miši, ki so zaradi mile zime zelo dobro prezimle. To pomeni, škodljivci so nam že veliko škode naredali in na jarih žitih so sedele izredno aktivni strgači. Tako da je treba še vedno paziti na varstvo rastlin. Pri boleznih, če se ustavimo na hitro, varstvo rastlin večinoma ni bilo pravočasno izvedeno oziroma ni bilo dobro izvedeno. In tisti, ki imajo slab kolobar, pa recimo tudi svoje seme sejejo ali pa ne poskrbijo za to, da bi se pač njive čistile, imajo v ječmenu letos težave. Veliko ječmena v njivu oziroma njiv z ječmeni je sentjavih. Se pravi, imamo gor sneti in seveda to bo potem tudi težava, ko bo ta ječmen prišel v prehrano živali. Ker mi se moramo zavedati, da pač v osrednji Sloveniji večino žit, ki jih pridelamo, tudi porabimo oziroma porabijo kmetije na svojih kmetijskih gospodarstvih. In pleveli. Zdaj ne vem, kaj ne pri plevelih rečem, ni se jih dal ustaviti. Imamo kar nekaj površin, ki so bile izvedene komasacije. Urejene poljske poti, stare poljske poti so se uničile oziroma so se spremenile v njive in na teh površinah je seveda stanje takšno, kot je tukaj. Velika težava, napačna obdelava tal pa pleveli, ki jih je zelo, zelo težko ustaviti. Ampak pleveli so se tudi druge pojavljali. Se pravi, pleveli so težava tudi tam, kjer jih ne smem biti. Ne? Se pravi, imamo zaradi neuporabe herbicidov jeseni, ne, ker so se ljudje pač pre, so jih nehali uporabljati, je veliko srakoperca, pojavlja se zopet, ker sem, zaradi česar sem jaz pravzaprav zelo žalostna, se pojavlja smolenec. In kar je še bolj zanimivo, v zadnjih letih se je začel na njivah žiti pojavljati tudi tale trirobka. Se pravi, ta vrsta kamilice, ki jo herbicidi zelo težko uničijo. Kakšno bi pa bilo delovanje, kakšne bi pa njive bile, če bi mi herbicide uporabili jeseni, se pa na tem poskusu zelo lepo vidi, kjer ni bilo herbicida, tukaj je pa tu jeseni uporabljen herbicid. In je njiva v bistvu na tistem delu, kjer je bil zelo čista. In potem pogledamo, če smo rekli, jeseni je bilo lepo vreme, pa čez zimo je bilo razmeroma toplo, pa dokler nismo prišli do maja, ko so bile nizke temperature. Nizke temperature pa pomankanje vlage v februar, marc, oziroma še april, so seveda povzročile težave. Klasi so krajši, so nenapolnjeni, tam, kjer so bili pa ravno primerno, recimo začetek mlečne zrelosti, pa zrna v klasu gnijejo zaradi nizkih temperatur konec maja. Mene, da bo tudi tle velika težava. In kaj se to skupaj potegne? Stroške.
zaradi nepravilnega oziroma nepravočasnega dognojevanja so seveda rastline manjše, pridelki so manjši. Na lažjih tleh, smo rekli, ni bilo razraščanja in na njivah, kjer so bili, kjer je dovolj organske snovi v tleh, je nekoliko boljše. Moramo pa reči, da je da stanje, da pridelka ne bo, zrn ne, slame seveda tudi ne bo in če se vprašamo, kakšna bo kakovost, lahko rečemo, da bo kakovost tudi slaba. Pa stroški spravila bodo veliko večji. Ko govorimo o slabi kakovosti, nam pokažejo tudi tele slike, podraščanje žit, to je bilo slikano prejšnji teden, vidimo zelo neenakomerno zrela žita oziroma razvita in seveda to pomeni stroške in še enkrat stroške, ko se bo vse skupaj spravljalo. Ali bomo čakali, da bodo vsa žita dozorela, ker seveda ne bo, ali pa bomo mogli sušiti, ker poveča stroške pridelave. Zdaj hrane v Evropi ne bo primankval, to lahko rečemo, ker tole, ko gledamo prognozo FAO, vidimo, da je za letošnje leto seveda zopet napovedano še večji pridelki, še bolj rekordni pridelki žit kot v preteklih letih. To pomeni za tiste, ki hrano za živali kupujejo, seveda je v redu, ne, ker se bojo stroški znižali, tisti, ki pa pridelujejo žita za prodajo, bojo imeli pa tukaj težave. Pri nas so nekvalitetna in še prodati se jih ne bo dal. Ko pa govorimo o slami, ne, slamo veste, da živinorejske kmetije potrebujejo nujno. Slame se pa ne bo iz drugih delov sveta pripeljalo. In jaz se vedno pri slami sprašujem, a bo dost kvalitetne slame za štale, za prehrano in potem tudi za njive. Po moje ne, in bi mogli ljudje v bistvu veliko več tudi na sami kvaliteti, ne zrna, ne samo zrna, ampak tudi na kvaliteti slame delati, pravočasno izvesti varstvo rastlin proti boleznim ali pa saditi sejati pravzaprav bolj odporne sorte. In to je z moje strani vse. Želim si več takšnih in pa takih lepih pogledov, ki je tale zadnja iz Hraš pri Medvodah. Hvala. Damjana, hvala. Če ima kdo kakšno vprašanje, zaenkrat mislim, da ni še nič. Če pa bo, pa bomo potem ob koncu, ko bo čas namenjen razpravi. Tako da v nadaljevanju sledi prispevek z naslovom Strategija integriranega pristopa uravnavanja plevelne vegetacije v ozimem ječminu. In sicer gre za predstavitev rezultatov projekta IVM Prize, ki so ga pripravili sodelavci Kmetijskega inštituta. Tako da predajam kar besedo dr. Robertu Leskovšku, da predstavi svoj del. Izvolite. Hvala lepa. Se slišimo? Ja. Tako. Najprej lepo zdrav vsem skupaj. Tako rekel, tale predstavitev je dejansko že stalnica vsako leto. Ne? Zdaj gremo v tretjo eksperimentalno sezono in upam, da se še kaj spomnite iz prejšnjih let, ampak mogoče samo na hiter. Se pravi, glavni cilj našega velikega evropskega projekta, enega večjih na področju uravnavanja plevelov v zadnjih letih, je sama podpora pri implementaciji inovativnih in pa učinkovitih praks integriranega varstva pred pleveli oziroma IVP. Zdaj, če se je, bom rekel, sam konzorcij evropski že od začetka izvajanja projekta precej spremenil, se pa, bom rekel, nas slovenski grozd ni spremenil. Tukaj smo Kmetijski inštitut, ki vodimo naš nacionalni grozd in pa tudi izvajamo poskuse na naši lokaciji infrastrukturnega centra Jable. Potem je biotehniška šola Rakičan, prav tako kot ena enota oziroma lokacija izvajanja poskusov. Potem imamo tukaj partnerja Gorenca, Igor Stareta, kot srednje malo podjetje in pa Kmetijsko-gozdarska zbornica oziroma Ljubljanski zavod kot diseminacijsko enoto, se pravi širjanja naših izsledkov in pa znanja. Zdaj, dolžan sem še najprej nekako povzet rezultate, bom rekel, lanskega preizkušanja prav podobnih strategij.
To pa zato, ker je dan pšenice, oziroma zdaj po novem dan žit, vedno nekako v začetku junija in nam manjkajo, se pravi, najpomembnejši podatki pridelka. Zdaj, v lanskem letu smo imeli v preizkusu 4 strategije. Prva in druga, se pravi, rdeč in moder stolpec sta nekako standardni. Pri eni plevele zatiramo spomladi s polnim odmerkom herbicida, moder stolpec je v jeseni s polnim odmerkom herbicida, potem so pa še tukaj dve alternativni strategiji. Pri eni smo uporabili mehanski ukrep česanja spomladi in pa znižen odmerek herbicida, pri drugi smo pa v bistvu uporabili kasnejši rok setve oziroma v tem času izvedli slepo setev, dodatno česali v spomladanskem roku in pa na koncu uporabili še znižen odmerek. Podatki za plevelnosti so pomembni. V prejšnjih letih smo ugotovili, da se vedno niso korelirali s podatki o pridelku, ampak v lanski sezoni smo pa dosegli kar dobre rezultate. Najboljši rezultat je bil seveda jesenska aplikacija. Lani so bili res dobri pogoji za uporabo in pa samo delovanje herbicidov kasneje. Ampak če gledamo, so praktično prva, druga in pa četrta strategije po biomasi plevelov precej podobne in to lahko govorimo o zelo dobri učinkovitosti. Medtem ko pa to spomladansko česanje in pa znižen odmerk se ni najboljše izkazal, oziroma vidite že po samih rezultatih, da smo imeli praktično 4-krat večjo biomaso. Če pogledamo lansko letne pridelke, pridelki so bili nizki, bom rekel, če povzamem malo Damjano, bom rekel, precej podobna vremenska oziroma klimatska sezona kot letošnja, ampak kljub temu naši podatki so precej povezani, se pravi najboljši pridelek je bil tale moder stolpec, herbicid jeseni in njemu praktično zelo ekvivalentno pa praktično isti ali pa podoben je bila strategija, ker smo izvedli slepo setev, spomladi počesali površino in porabili še znižen odmerek. Spomladanska uporaba herbicidov se podobno kot letos, kar smo videli kasneje, ni izkazalo najboljše, to pa zato, ker je bilo praktično po uporabi herbicida je sledilo zelo hladno obdobje in to je tisto, kar si spomladi ne želimo. Tako ne za sam razvoj žit, kakor tudi ne za samo učinkovanje herbicidov. Se pravi, najslabše je bila pa pač ta integrirana strategija, ker smo spomladi počesali in prav tako uporabili znižen odmerek in to v istem terminu kot pa pri standardu, se pravi rdečem stolpcu herbicidu spomladi. Zdaj, zakaj je pa pri tej zadnji strategiji lani pridelek ni bistveno padal, je pa zato, kot bomo tudi pokazali kasneje, zelo podoben učinek letos, zato ker smo večino plevelne populacije, bom rekel, zatrli že v jeseni, v tem obdobju slepe setve in bom rekel, sama učinkovitost herbicidov ni bila tako pomembna, ker smo imeli opravka s precej manjšo zapleveljenostjo. Zdaj, mi smo tudi lanske rezultate preračunali v stroške, se pravi, ta leva stran so sami stroški, desno pa pokritje. Se pravi, pokritje je sam pridelek, se pravi, količina pridelka pomnožena s ceno in pa odšteti stroški. Zdaj, ti rezultati so preračunani v primerjavi s standardom. Zdaj, tukaj vidimo, da v primerjavi s standardno spomladansko uporabo herbicidov, da smo praktično z istimi stroški pošpropili tudi jeseni, kar je logično. Očitno bi tudi strošek herbicida praktično identičen. Pri tele alternativni strategiji, kjer smo uporabili česalo spomladi in pa znižen odmerek, je rahlo povišanje stroškov, se pravi, da uporaba česala se ni čisto kompenzirala na račun tega, bom rekel, zmanjšanih stroškov z zniženim odmerkom herbicida. Zdaj, najdražja strategija je bila pa seveda tale alternativna s slepo setvijo, kjer smo uporabili predsetvenik v tem obdobju kasnejšega roka setve in pa spet dodaten strošek česanja in pa pač nekoliko nižji strošek uporabe herbicidov. Zdaj, pokritje je precej osko vezano s samim pridelkom, seveda, se pravi višino, količino pridelka. Pri jesenski uporabi herbicida seveda najvišje pokritje, ker je bil najvišji pridelek,
Pri tej le drugi strategiji spomladanskega česanja in pa znižen odmerek herbicida, pokritje je seveda najnižje, ker je bil pridelek najnižji, in pa nekje v primerjavi s standardno spomladansko uporabo herbicida, ker je bil pridelek nekje vmes med prejšnjima obema, se pravi pokritje celo nekoliko više. Zdaj, kje smo v našem izvajanju projekta, smo zdaj praktično šli v tretjo, zadnjo poljsko sezono. Zdaj sam sistem, bom rekel, prilagajanja teh strategij, vsaj v teoriji je takšen, da smo vedno naredili evalvacijo prejšnje sezone in potem ustrezno korelirali, katere strategije bomo vlekli naprej. Da mi smo se nekako tega koncepta držali, ampak kljub temu smo imeli nekako odprte možnosti, da preskusimo vse strategije, zato ker je zelo pomembno, da pač držimo nekako konzistenco in da dobimo podatke tudi čez leta, ko so okoljski pogoji precej različni. Zdaj tole so same lokacije teh poskusov, ki ste tudi dobili v vabilo, ti poskusi bojo pač do žetve in če bi koga morda zanimalo, se lahko to obrne direktno na nas in mu gremo to vse ustrezno razkazati. Zdaj gremo pa v letošnjo sezono, se pravi letošnje strategije, letos smo jih preizkusili 5, se pravi isto kot lani je standardna strategija spomladansko uporabo herbicidov. V letošnji sezoni nam ni uspelo vzpostaviti postopka z jesensko uporabo herbicida, to pa zato, ker je bila jesen zelo mokra in se nas praktično padavine se nam onemogočile. Zato smo tej strategiji enostavno dodali še eno spomladansko česanje pred uporabo herbicida kot primerjavo tem klasičnem standardu. Potem tretja strategija je podobna, praktično identična kot lani, se pravi spomladansko česanje, s tem, da smo v letošnji sezoni česali dvakrat in pa dodali 60% odmerek. Potem imamo pa 4 in 5 so strategije, kjer smo najprej izvedli v kasnejšem roku setve slepo setev, letos smo pa sejali kar celih 14 dni kasneje. In pa potem v strategiji 4 še dodatno česali spomladi in uporabili česali spomladi dvakrat in pa uporabili še znižen odmerek, podobno kot prejšnjih letih in to 60%. Letos smo pa na novo dodali strategijo 5, ki je praktično identična strategiji 4 s tem, da herbicida nismo uporabili. Se pravi, tem bi lahko rekli gledano stališče samo zatiranje plevelov ekološko obravnavanje. Se pravi, slepa setev plus dvakratno česanje spomladi. Zdaj herbicide smo uporabili kombinacijo, se pravi, mešanco pinoksadena pa florasulama, se pravi pripravek Axial One v polnem odmerku in pa še diflofenikan, pa medsulforon, metil, alejans, praktično bi lahko rekel v 3/4 dozi spomladi. In to na vseh teh obravnavanjih, se pravi 1-2 v polnem odmerku in pa 3-4 v zmanjšenem odmerku 60%. Zdaj, tole je nekaj, bom rekel, slikovnega materijala z izvajanjem tehnoloških postopkov, kot je že Damjana rekla, pogoji v jeseni so bili res dobri in če pogledamo levo sliko, ko smo mi izvajali slepo setev s tem, da smo za razliko od lani letos uporabili česalo, ker smo imeli res dobro pripravljeno tla, je že prvi rok setve, bom rekel, zelo dobro vzniknil. Podobno kot v lanskem letu so bili pač topla in vlažna jesen zelo dobri za pač pospešitev kaljenja plevelov in kot vidimo, v prvem roku setve smo imeli že ogromno, bom rekel, teh nakaljenih plevelov, tu vidimo tudi še eno zrno ječmena in to je praktično ta tarča, ker mi želimo s česalom in vidimo tukaj te kalice bele, ne vem, kako se kaj vidi na tej desni sliki, ki smo jih uspeli s česalom privleči na površino in tudi kasne, mislim, tudi dan, dva za tem smo še imeli vsaj malo sonca, da so se te kalice posušile in to so nekako idealne izvedbe, bom rekel, idealni pogoji za izvajanje te slepe setve. Kot sem že prej povedal, letos v teh treh letih, kar izvajamo to slepo setev, smo imeli letos največjo razliko, praktično celih 14 dni, en dan manj med prvim rokom setve, ki je bil 8. oktobra in pa kasnejšim, ki je bil 21. oktobra. Zdaj, konc novembra je bila situacija takšna le, bom rekel, na obravnavanjih s prvim rokom setve, bom rekel,
dobro razviti ječmen, ampak tudi dobro razviti pleveli. Medtem ko na ostalih postopkih, kjer smo sejali v 14 dni kasneje, bom rekel, ječmen v precejšnjem zaostanku, ker se je že začelo, bom rekel, v hladnejše obdobje, manj ni bilo sonca, s tem pa tudi sam razvoj ječmena je bil nekoliko upočasnjen v primerjavi s prvim rokom setve. Vidimo, kar nekaj teh plevelov je, ampak v primerjavi s prvim rokom setve bomo kot bo pokazal tale graf, je to praktično več kot polovico jesenskega vznika smo mi s tem česalom uničili. Zdaj, tudi če te številke primerjamo s prejšnjim letom, taka ugodna, topla jesen ni dobra sem za razvoj žit, ampak tudi za razvoj plevelov vidimo, praktično smo se približili številki 500 na kvadratni meter v tem prvem optimalnem roku setve, kar je ogromna številka. Nekako v prejšnjih letih, bom rekel, nismo prebili številke 300, tukaj pa to je še praktično 40% več. Kaj to zdaj pomeni tudi za naše ukrepe mehanskega zatiranja? Že v vseh teh treh letih smo vedno praktično načrtovali tudi, da bi česali jeseni, ampak v tem centralnem delu z našim poprečjem padavin je to, smo ugotovili, skoraj pa neizvedljivo oziroma na našem tipu tal. To je ena stvar, druga stvar pa je, da vedno čakamo tudi, da pride žito v ustrezno fazo, se pravi, da ima vsaj tam nekje tri listke praktično minimum, ampak v tem času se tudi že, kot vidimo na desni sliki, pleveli daleč izven optimalne faze. Tule vidimo že praktično stranski poganki, niti nismo več pri štetju osnovnih listov in utopično bi bilo misla, da bomo pač s česalom, bom rekel, take plevele ustrezno zatrli. Tako, in zdaj smo že v spomladi, kot je že Damjana povedala, je bilo suho in pretoplo. Tudi za samo izvedbo česanja je to presuho. Presuho, tla so bila že nekoliko zbita in kot vidimo na desni sliki, pleveli je apsolutno previsoki. Zdaj mi smo praktično bili v nizkem štartu že 10 dni, ustrezno smo čakali, pleveli so bili tam in pač to prvo česanje smo izvedli. Učinek je bil praktično minoren, bom rekel, verjetno večji efekt je bil na sam posevek, pa zračenje, pa morebitno zadelavo mineralnih gnojil. Zato smo se letos odločili, da čez tri tedne izvedemo še eno česanje, takrat smo dobili manjše padavine in, kot sem že povedal, če imamo take plevele izven optimalne faze razvoja, če jih hočemo zatreti, potem moramo uporabiti bolj agresivne nastavitve česala. Ampak, če uporabimo bolj agresivne nastavitve česala, pomeni, da mora biti tudi tla bolj mehka in to je izrazito takrat, ko dobimo kakšne padavine. Tako da potem z učinkom smo bili zadovoljni, rezultate same bomo pa videli malo kasneje. Zdaj, če še omenimo, kakšne je to tveganje, ko čakamo z rokom setve. Kot sem že prej povedal, letos smo prvič praktično se držali tega 14-dnevnega roka in kot vidimo tule na sliki, levi ječmen precej bolj razraščen, medtem ko desni ječmen tudi spomladi, padavin ni bilo razraščeno, je bilo slabo, nas je bilo kar strah, kaj bo to vse skup pomenil. V številkah sta bila to vsaj dva, če ne mogoče poprečno, celo tri stranski poganki manj pri kasnejšem roku setve. Tole je stanje v začetku junija, bom rekel, delno je ta ječmen sejan kasneje, ta razvoj nadomestil, ampak kljub temu tukaj je vsaj pet, mogoče celo sedem dni zamika v samem razvoju. Zdaj, bom rekel, vsaj na teh treh, štirih, petih obravnavanj kljub precejšnjemu pritisku plevelov nismo imeli večjih težav, da bi nam kakšen smolenec ali pa srkoperec, ampak verjetno je to tudi precej povezano samo plevelno floro oziroma kaj je prisotno na sami njivi. Tole je grafikon, kjer nam prikazuje, mi smo ves ta čas vzorčili samo gostoto plevelov, se pravi samo število in populacije posamezne plevelne vrste in vidimo, da so lahko te številke precej zavajajoče. Zdaj, modri stolpci so rezultati prvega vzorčenja na začetku aprila,
Spodaj so pa strategije, ki sem jih omenil že prej, se pravi standardna s pomladanskim herbicidom, ta drug je s pomladanskim herbicidom, ki smo mu dodali še oziroma česali predtem, potem pa s pomladansko česanje in pa znižen odmerek in pa dva obravnavanja s lepo setvijo, dvema česanjima in pa tale četrta še z dodatno zniženim odmerkom herbicida, se pravi zadnja je pa čisto mehanska. Zdaj, če pogledamo tele številke, v začetku aprila so se precej znižile v primerjavi z jeseni, ampak bolj kot to, kot bomo videli en grafikon kasneje, bi bilo na prvi pogled jasno, da smo recimo pri teh mehanskih ali pa zniženih odmerkih praktično beležili manjšo populacijo in tudi smo jo, ampak te številke so malo zavajajoče, ki gre predvsem za to interspecifično tekmovalnost, se pravi, več kot imamo plevelov, manjša je biomasa, kot bomo videli kasneje. Še bolj se pa vidi to pri naslednjem vzorčenju, se pravi pri vseh tehle štirih, kjer smo uporabili herbicid, seveda se je populacija znižala za 2 do 4-krat, mogoče celo 5-krat, ampak populacija se je znižala tudi pri ta zadnjem čisto mehanskem postopku in tukaj ne gre sem za to, da je to posledica naših ukrepov, se pravi tako mehanskih kot uporaba herbicidov, ampak bolj v smislu, da se praktično po domače povedano pleveli sami sebe zrinejo ven. Ne? Se pravi, več kot jih imamo, manjša je biomasa in manj kot jih imamo v tem primeru, bom rekel, z manj učinkovitimi ukrepi, kar mehanski postopki so. Imamo manjše populacije, ampak kot kaže naslednji grafikon, ni nujno tako, da imamo pri najmanjši številčnosti plevelov tudi najmanjšo biomasa, kar je praktično edini pokazatelj, kako uspešni so bili naši ukrepi zatiranja. Zdaj, če se sam preletimo tele številke skozi, ta dva obravnavanja praktično lahko govorimo, da sta precej podobna, ker samo česanje spomladi je imelo minimalni učinek na samo zapleveljenost in če bi te dve številki dali skupaj, verjetno govorimo tamle v cifri nekje, se pravi, okoli 24 gramov. Tole so dva podatka, ki sta zanimivo, pri štirih meritvah smo dobili praktično enake številke, se pravi nekoliko povečanje pri biomase, pri uporabi česanja spomladi zniženega odmerka oziroma slepe setve česanja dvakratnega in pa zniženega odmerka in pa nekako pričakovano pri samih mehanskih postopkih rekel, praktično dvakratna biomasa plevela. Zdaj, tele rezultate je treba vzeti nekoliko zadržkom, to pa zato, kjer smo bili letos spet priča izredno slabi učinkovitosti herbicidov. Iskali smo to okno uporabe spomladi, čakali smo precej dolgo, herbicide smo uporabili šele v prvem tednu aprila, na kar je sledilo to obdobje še hladnega vremena, nizkih jutrnih temperatur in učinkovitost je bila daleč od tega, kar bi si želeli. Tudi zato bi mogla biti tale razlika med polnim pa zniženim odmerkom precej večja, še bolj pa bode v oči, da praktično pri polnem odmerku herbicida smo imeli ogromno variabilnost in pa precej večjo biomaso. In tudi tale podatek je rahlo zavajajoč, da je česanje prineslo to bistveno razliko. Zdaj mogoče, če še nekako sem tako na suho, povzamem podatke še iz prejšnjih let, samo s temi mehanskimi ukrepi, ker letos nam še manjkajo pridelki, kot je že Damjana povedala, ne pričakujemo visokih pridelkov, zdaj vsaj upamo, da bomo jih lahko nekako povezali s temi podatki za plevelenost, ampak nekako se je izkazalo, da vseh teh letih, ko smo lahko uporabili herbicid v jeseni, se je ta skazal najboljše, čeprav, bom rekel, okoljsko to ni najbolj sprejemljivo. Jesenska česanja po vzniku so zgolj teorija, praktično nikoli v novembru tega ne moremo izvesti.
Medtem ko se že zdaj v dveh letih pokazali, kako problematična je sama uporaba mehanskih ukrepov spomladi, pleveli so ponavadi preveliki, izven optimalne faze in tudi sama uporaba herbicidov spomladi se nakazuje, da je zelo problematična v smislu njihove učinkovitosti, ker nam največkrat sledijo zelo nizke temperature in pa posledično padec njihove učinkovitosti. Takole, na koncu še zahvala vsem sodelavcem, posebej mojima najužjima sodelavcama, Žeto pa Sergeji za ta upravljena vzorčenja in pa vsem na infrastrukturnem centru Jable, ki so izvedli te tehnološke postopke. In pa hvala vam vsem, ki ste sledili, če ste uspeli. Jaz bi se vam zahvalila za tole predstavitev. Predala besedo naprej. Za naslednji prispevek, in sicer gre za multispektralno slikanje z dronom in pa uporabo sentinel satelitskih posnetkov za spremljanje rasti, proučevanje potreb dušikov v žitih. Tega so pripravili kolegi z Kmetijskega inštituta Slovenije, predstavil pa ga bo magister Matej Knapič. Tako da kar predajam besedo naprej. Ja, lep pozdrav. Z moje strani jaz se opravičujem, jaz nimam kamere, tako da bomo predavanje speljali sam skozi zaslon. Dolžen sem tudi upravičilo, ki ni bilo sicer vse v naši moči, da na dnevu, terenskem dnevu tega dneva žit nismo uspeli prikazati multispektralno slikanje z dronom. Delno je šlo to na rvaš tehničnih težav, delno nas je pa potem dež spravo iz operativnega stanja. Zato bom danes, mogoče malo bolj manj kot z rezultati, se posvetil bolj predstavitvi možnosti in uporabnosti multispektralnega slikanja z dronom. En krajši odsek bom tudi namenil uporabi ali pa kako do sentinel satelitskih podatkov, ki so načeloma zastojni ali pa za relativno nizko ceno. V sklepnem delu bom pa predstavil tudi princip gnojenja z dušikom v žitih na osnovi multispektralnega slikanja. Zdaj, dovolite mi, da vse na začetku, za tiste, ki niste najbolj domači o daljinskem zaznavanju, spregovorimo nekaj uvodnih besed. Kaj je daljinsko zaznavanje? To je pridobivanje informacij o objektu brez vzpostavitve fizičnega kontakta. Največkrat govorimo, da je vir elektromagnetnega valovanja sonce. To je tako za, oziroma svetloba, to je tako drži za optične satelite, kot tudi za multispektralna slikanja s kamero. Poznamo pa tudi aktivne vire, se pravi radarske satelite ali pa lidar senzore. Osnova vsega temelji na tem, da vsako telo odbija in pa seva svetloba na svojstven način. Bodi si zaradi strukture, zaradi kemijske sestave ali pa njene oblike. Zato govorimo, da ima vsak objekt svojstven spektralni podpis. Pri tem je pomembno, da poznamo osnovne interakcije svetlobe z atmosfero pa zemljskim površjem. Spravo, ko svetloba pride do našega objekta, v našem primeru rastline, se del te svetlobe upije, govorimo v absorpciji, del se jo prepušča, del se jo pa odbije oziroma razprši. No in del te odbite svetlobe zajemamo s senzori, bodi si na satelitu ali pa z multispektralno kamero na dronu. Na tele ilustraciji, ki sem jo povzel po uštirju,
je prikazan osnoven princip, se pravi, sicer zelo karikirano, ko pride posamezna valovna dolžina svetlobe do lista, se del te svetlobe odbija in vidimo, da v rdečem delu se, ker vstopa rdeči del svetlobe v fotosintetske procese, se je dost manj odbija, ni res, da se vsa upije v list, ampak dost manj se odbija. Odbija se pa večinoma zelena, zato vidimo list zeleno. Predvsem pa se odbije bližnja infrardeči del svetlobe. Naravno na osnovi teh razlik med upito rdečo, rdečim delom svetlobe in pa odbitim infrardečim, temelji večina vegetacijskih indeksov, s katerimi ocenjujemo bodi si rast in razvoj, ali pa stresne pogoje. Se pravi, vegetacijski indeksi so razmerja med odbojem v posamezni valovni dolžini. Tu spodaj je navedeno nekaj osnovnih indeksov, najbolj znan med njimi je NDVI. Se pravi, temelji na razmerju oziroma razliki med bližnje infrardečim odbitim delom in pa rdečim odbitim delom. Indeksi so lahko tudi bolj komplicirani, predvsem kadar ocenjujejo biofizikalne lastnosti, tako kar je indeks lične površine in pa podobno. V bistvu v osnovnem principu je vseeno, pa je zelo podobno, kako zajemamo sliko bodi si satelita ali pa z multispektralno kamero. Na obeh platformah so senzori zajemajo svetlobo v širših pasovih, valovnih dolžinah. Običajno govorimo vedno v zajemu odbitve svetlobe v rdečem, zelenem, modrem, bližnje infrardečem delu. Od tu naprej so pa potem posebnosti med posameznimi sateliti ali pa multispektralnimi kamerami. Kar moramo poznati, ko govorimo v različnih platformah, je predvsem spektralna, prostorska in pa časovna ločljivost. Lahko si zamislimo, da če se snema satelita z višine 786 km, da prostorska ločljivost ne more biti tako dobra, kot če jo snemamo površine iz 50 ali pa 100 metrov višine. Se pravi, govorimo običajno v multispektralnem slikanju z dronom v prostorskih ločljivostih par centimetrov. Medtem, ko so običajne vrednosti pri satelitih 5, 10, 30, 60 metrov, se pravi 60 krat 60 metrov, rečemo, ali pa 10 krat 10 metrov, se pravi praktično NR je tista osnovni podatek. Po drugi strani je pa res, da je časovna ločljiva satelita, če ne bi bilo slabega vremena, zelo dobra, saj nam da podatke vsake 2 do 3 dni. Žal, ne, je to zgolj v teoriji, v praksi pa vemo, da imamo kar nekaj oblačnih dni in žal senzori čez oblake ne vidijo oziroma dobimo napačne oziroma nekoristne podatke. Tule je osnovna tabela z valovnimi dolžinami, ki jih meri Sentinel satelit. Tega bom nadaljevanju malo bolj prikazal, zaradi tega, ker
so ti podatki zdaj na voljo, obstajajo tudi različne platforme, ki omogočajo tudi običajnim uporabnikom, da se seznanijo, tudi uporabijo. Za zahtevnejšo uporabo so ti podatki seveda plačljivi, vendar ne do take mere, da ne bi omogočali širšo uporabo. V primerjavi z komercialnimi sateliti so te cene res zanemarljive. Res pa je po drugi strani, ne, da pa komercialni sateliti imajo pa tudi boljše prostorske ločljivosti, tako da nimo World View 3 ali 4, 3 ima prostorsko ločljivost na multispektralnem delu, meter pa pol, na pankromatskem pa celo 35 cm, se pravi zelo spodobne zadeve. Zdaj bom pa skušal pokazati kako do satelitskih podatkov satelita Sentinel. Tole platformo Sentinel Hub je zgradilo slovensko podjetje Synergize v sodelovanju z Evropsko vesoljsko agencijo in ravno zato, ker je namenjena tudi bom rekel, badnim uporabnikom, tudi tistim, ki v prvem trenutku še ne poznajo te tehnologije zelo dobro, da se počasi spoznajo. Recimo, igralnica Sentinel je takšna, da omogoča prikaz, različne prikaze satelitskih posnetkov, če denimo upišemo našo lokacijo interesa. Lahko zoomiramo in si približamo, recimo, tule je bil tale mikroplot sort oziroma hibridov žit. Ima, rečemo, tudi določene vegetacijske indekse, v tem primeru tudi ta NDVI. Poleg naravne barve, ki jo lahko bom rekel, svetlimo, da je zadeva malo bolj nazorna. Vidimo, da se kljub vsemu, da je resolucija sorazmerno groba, 10x10 metrov, se vidijo tudi v manjših nivah razlike že v samih tleh, ne? Seveda pa tudi v posevkih. So različni prikazi, recimo en indeks, ki naj bi ocenjeval stanje vlage v tleh. Rad bi podaril, da ti indeksi so zgolj eno pomagalo, brez poznavanja terena pa svojih njiv je težko absolutno vzeti zdravo zagotovo rezultate, ki ti jih ponuja. Je pa bolj ali manj uspešno znajo oceniti merjeno lastnost. Poleg tega granice je pa primeren še browser oziroma pregledovalnik. Zopet isti princip. Najprej na tej levi schemi se pokažejo viri podatkov. Vidimo, da imamo na voljo več
možnih virov od Sentinela 1, ki je radarski satelit, do Landsata, do MODIS in pa ostalih. Se pravi, v temnem primeru smo zbrali Sentinel 2, razlika med L1C in L2A storitvami so, je v bistvu, ali ima produkt, se pravi satelitska slika, že uporabljeno atmosfersko korekcijo ali ne. L2A recimo jo ima. Ko želimo, ko iščemo podatek, definiramo, kolikšna je maksimalna prekrivnost oblakov, rečemo, da je to 10%, da več je ne želimo in tu nastavimo od kdaj do kdaj želimo imeti podatke satelita in vidimo, da je našo 6-7 posnetkov. Vidimo, da tole je pa malo preveč oblakov, sem očitno eno napako naredil. Gremo nazaj. Mislim, da je, ni, lokacije očitno ni sprejel in je prekrivnost oblakov iskal v Madridu, ne v Mengšu. No, kakorkoli, ta, kot zanalaž, tale zadeva trenutno ne deluje tako, kot bi si želel. Ampak osnovni namen je, no, da se lahko s tem iskalnikom definiramo svoje območje interesa, da nimo na tem vtičniku lahko zarišemo. Svoje območje interesa in kasneje, če smo registrirani, tudi shranimo posnetek. Lahko pa tudi tisti naprednejši uporabniki te podatke skozi VMS servise direktno uvažajo v prostorske aplikacije, rečemo, kot je ArcGIS ali pa QGIS in podobno za nadaljno obdelavo. Je pa še druga platforma, ki je odprtokodna, to je EOLearn ali EO učilnica, kjer tisti, ki so nekoliko bolj domači z Python programskim jezikom, lahko si, bom rekel, naredijo natančnejše analize, ampak za tam pa rabiš imeti članstvo in tista je pa plačljiva tudi storitev. Ampak mesečno je to recimo med 20 in 100 evri odvisno od samega uporabnika. Da si bom dovolil vseeno uporabiti podatke, ki sem jih že predstavil ene dve leta nazaj za spremljanje rasti
sort oziroma hibridov ječmena v mikroposkusih. Zaradi tega, ker smo imeli lepo časovno sosledje in se ne bom skoncentriral na rezultate, ampak zgolj kot ilustracijo, kaj lahko vidimo skozi multispektralno kamero, tokrat takšno, ki je inštalirana na dronu. Namreč vidimo, da tudi parcelce so ustrezno ozke in pikselov centinela za ta namen ne bi bil uporaben. Kot vidimo, lahko 9. aprila v takrat v fazi razraščanja vidimo določene sorte oziroma hibridi začnejo z rastjo hitreje in lahko to zgodnost, bom rekel, skozi kamero lepo zaznamo te rdeče, rumene, obarvane slikovne celice, kažejo na večjo vrednost listne površine, se pravi, je v določenih sortah ta večja, tle, ki je bolj plava, pa je seveda ustrezno manjša. Isti poskus slikan 14 dni kasneje, kaže podobno sliko, ampak se začnejo pa te razlike med sortami tudi zmanjševati. V koncu maja, začetek junija, pa vidimo, da je ta fotosintetska aktivnost zelo upadla, hkrati pa tudi zaznamo obseg poleganja in tega lahko tudi z ustrezno obdelavo, ustrezno vrednotimo. Kar bi rad izpostavil je, da pri multispektralnem slikanju dejansko dobimo merljiv podatek, ni več naša subjektivna ocena, ali je poleglo 30-50%, ampak dejansko lahko zračunamo, kolikšna površina objekta je, rečemo, polegla. Tole je slika, RGB slika, letošnjega poskusa v pšenici in tole je, rečemo, NDVI. Indeks poskusa vidimo, da so rdeče vrednosti manjše, se pravi, tle je manj listne površine in vidimo, da lepo ločimo te potke, vsaj vzdolžne so dokaj čiste, medtem, ko so te prečne poti, se že vidi, da se počas plevelna flora razrašča in je ni več tako homogena rdeča barva. Vidimo pa, da to je bilo snemano 22. maja, žal ne 10. junija, zato so še vse poskusne kombinacije v polni aktivnosti, tako da vidimo, da so te vrednosti znotri parcelc res velike. Ampak kljub vsemu se pa kaže razlike med njimi in če bi jih ustrezno obdelali, se pravi, če bi imeli tudi ustrezen načrt v programu za prostorsko obdelavo podatkov, bi te podatke lahko ustrezno obdelali in dobili. To je sorodni indeks, ki namesto rdeče barve uporablja zeleno, se pravi, v bistvu dobimo indeks zelenosti posevka. Ta se tudi v večji meri uporablja za določanje potreb po dušiku, praviloma zelo dober korelira. No in še sklepna zadeva, kar se tiče variabilnega gnojenja z dušikom. Osnovni načrt je bil, da vam bomo lahko že postregli z osnovnimi podatki, vendar smo imeli kar nekaj tehničnih težav, da smo naš trosilec uspeli pripraviti na to, da je spoznal naše podatke
z multispektralnega slikanja. To je ena Niva, en Gerg. Snemano je bilo sred aprila in zgeneriran so štiri območja rasti, se pravi pšenice na tej njivi. Vidimo, da oranžen del kaže tista območja, kjer so žita polno razvita, zelena, da nima nekje poprečje, modra pa podpoprečno razvita, medtem ko vidimo, da v tem vijoličnem delu imamo očitno mesta na njivi, kjer praktično ni bilo posevka. No in ta informacija služi za to, da generiramo osnovne cone za gnojene z dušikom, da nimo, če je osnovni odmerek 90 kg dušika na hektar, ga v te najbolj razvite damo nekoliko manj, recimo 10-15-20% manj, v poprečna dobi polni odmerek, medtem ko ta nekoliko podpoprečna dobi nekoliko več, 20% več, medtem ko na tam, kjer pač ni posevka, sploh ne dodamo. Seveda zato rabimo imeti ustrezno mehanizacijo, brez variabilnega trosilca, seveda teh podatkov ne moramo uporabiti. Rad bi povedal, da tudi določene teh potreb po dušiku ni stvar, ki bi bila idealna ali pa ki bi jo lahko oblikovali zgolj na osnovi enoletnih rezultatov ali pa enkratnega snemanja, ampak je treba to skozi malo večletno obdobje ali pa tudi skozi daljše časovno obdobje znotraj rastne sezone. Če strnem, z multispektralnim slikanjem res lahko spremljamo rast bodi si kultivarja ali pa na splošno posevka. Tako vidimo razvoj biomase, ki je seveda povezana tudi s fotosintetsko aktivnostjo. Danes nisem vključil slik, kjer smo se pa ukvarjali predvsem z bolezni in škodljivci, ampak tiste bolezni ali pa tiste škodljivci, ki pustijo svoje sled na listu žit, lahko tudi zelo dobro ocenimo in spremljamo. Podatki daljinskega zaznavanja, bodi si satelitske ali pa multispektralno slikanje z dronom, predstavlja dejansko temelj preciznega kmetovanja in nam daje osnovne informacije o stanju posevkov in so seveda skupaj z ustrezno mehanizacijo nujni in neobhodni za njegovo implementacijo. Jaz upam, da vas v naslednjem letu pa že z lastnimi rezultati gnojilnih poskusov, ki jih načrtujemo, v letošnjem letu dobimo tudi žetven kombajn, ki nam bo sproti beležil tudi pridelke na njivi. No in ko bomo imeli vse te informacije, bomo lahko tudi mi začeli na Kmetijskem inštitutu uporabljati načele preciznega kmetijstva, ki naj bi vodilo in ekonomskim prihrankom, hkrati pa tudi pripomoglo k varstvu okolja. To je za enkrat od mene. Hvala lepa. Hvala vam za tole zanimivo predstavitev. Vas prosim samo, če izklop screen share. Ja. Hvala. Zdaj za konc, malo smo prekoračili že čas, pa vsem sledi še predstavitev projekta Food for Future, ki se ga pripravlja dr. Aleš Kolmanič in pa dr. Vladimir Meglič. Oba sta na žalost danes odsotna, sta pa pripravila posnetek, tako da ga bomo zavrteli, da si ga lahko ogledate.
En lep pozdrav v imenu obeh predavateljev. Naj takoj na začetku upravičim dr. Vladimirja Megriča, ker je nažalost zaradi obveznosti na projektu EcoBrit danes odsoten. Prav tako se opravičujem, ker je to predavanje posneto vnaprej zaradi obveznosti obeh predavateljev na dan 16. junij. Namen tega predavanja je na hitro ali pa na kratko prikazati projekt Funkcionalna živila prihodnosti in pa nekatere naše aktivnosti, ki so bile upravljene v okviru tega projekta. Danes bomo podali neke splošne informacije o projektu, glavne cilje, ki zasleduje projekt. Na kratko bomo predstavili en delček dela raziskovalcev in strokovnjakov našega oddelka, ki je bil izveden na tem projektu in pa še na koncu bomo končali s predstavitvijo novih sortnih palini pšenic, ajde in pire razvite v samem projektu. Torej, Funkcionalna živila prihodnosti je projekt, ki ga koordinira podjetje Žito. Sam konzorcij sestavlja 16 partnerjev in pa projekt naslavlja oziroma poteka znotraj strategije pametne specializacije Slovenije, naslavlja pa četrto prioriteto, to je trajnostna pridelava hrane. Projekt se začel 1. septembra leta 2016, traja 4 leta, torej bomo počasi zaključili. Sam projekt se sofinancira iz Evropske unije, iz Evropskega sklada za regionalni razvoj in pa dodatno ga sofinancira Republika Slovenija. Kot že omenjeno vodi konzorcij Žito, ob njem pa so še številna druga podjetja prisotna, kot jih vidite na tej prosojnici, obenem pa tudi številne raziskovalne inštitucije z področja pridelave, predelave in varne hrane. Kot že omenjeno, sam projekt naslavlja nekatere prioritete v okviru pametne specializacije Slovenije in sicer čisto specifično četrto prioriteto, to je trajnostna pridelava hrane. Fokusna področja projekta so trajnostna pridelava in predelava prehranskih produktov v funkcionalna živila in pa tehnologije za trajnostno rastlinsko in živinorejsko proizvodnjo. Zakaj sploh naslavlja projekt Funkcionalna živila? Ker so v bistvu funkcionalna živila so skupaj s prehranskimi dopolnili ter funkcionalnimi dodatki ena izmed najhitrije rastočih živil in kjer je možno dosegati neke nadpoprečne dodane vrednosti in krepiti izvozni potencial tudi s tako majhno pridelavo in pa predelavo, kot jo imamo v Republiki Slovenije. Seveda pa je to mogoče doseči z inovativnimi in pa precej konkurenčnimi proizvodi, ki pa potrebujejo precej razvojnih sredstev, da jih ustvarimo. Kar še je zelo pomembno znotraj tega projekta, da vse trditve na takih živilih morajo biti znanstveno dokazane in vse te živila oziroma ti dodatki v živilih morajo biti dovoljeni. Struktura programa je prikazana na tej prosojnici in sicer vidite, da je projekt potekal v 9 RRP-jih. Od tega delo, ki ga danes prikazujemo, oziroma delo obeh raziskovalcev, ki pripravljata to predavanje, je potekalo v okviru RRP-1, kar je v bistvu en taki žitni projekt. Aktivnosti Kmetijskega inštituta na projektu so potekale v 3 sklopih in sicer prvi sklop je bil ovrednotenje vplivov konvencionalnih in ekoloških praks upravljanja pri gojenju žit in pa pseudožit na agronomsko in ekonomsko učinkovitost. V okviru tega sklopa smo primerjali tako odziv različnih vrst in pa sort žit v konvencionalnih in pa ekološkem predelovalnem sistemu, vpliv sistema na kakovosti, vpliv sistema na mineralne sestave, vpliv sistema na prehranske vlaknine in pa tako naprej. Naslednji sklop je bil identificiranje funkcionalnih genov za izbrane značilnosti z molekularnimi metodami in markerji in pa zadnji sklop je bil razvoj novih linij in sort za tako imenovana funkcionalna živila. Danes bomo prikazali res en sam delček aktivnosti in pa rezultatov, ki so bili razviti ali pa odkriti v teh sklopih, ki so zapisani z odebeljenimi črkami.
Preko začnemo se pogovarjati o konkretnih rezultatih, bi še čisto hitro sam preleteli zasnove, ali metodologije, poskusov. Kot že omenjeno, so polski poskusi potekali posebej konvencionalne predelave in pa ekopredelave. Pri konvencionalni predelavi moram podariti, da je to v bistvu šlo za integrirano predelavo, torej je potekala po malinko strožjih, strožjih pravilih kot samo konvencionalno, ampak kljub temu. Lokacija poskusu je v obeh primerih bila v Jablah, ekološki poskusi so potekali na ekoloških zemljiščih. Zasnova poskusu je v obeh primerih bila enaka, razlikujejo se predposevki, način osnovnega ognjanja, dognjevanja, varstvo pred pleveli, varstvo pred boleznimi, varstvo pred škodljivci. Podariti treba, da smo v obeh predelovalnih načinih eno tako razmeroma intenzivno predelavo zasledovali. Torej tudi v ekološki predelavi smo poskušali čim bolj intenzivirati samo ekološko predelavo in zaradi tega smo tudi dodajali dušik med vegetacijo z uporabo gnojila Azokor. Še na kratko glede metodologije izračuna ekonomskih kazalnikov. Podlage so bile moderne kalkulacije Kmetijskega inštituta Slovenije. In v bistvu vse te kalkulacije, ki jih boste danes videli, so pripravili na oddelku za ekonomiko Kmetijskega inštituta. Sam na kratko nekatere parametre, ki jih je model upošteval, upošteval je neto predelek, kar pomeni, da smo 2% izgube upoštevali dejanske predelke ob dejanski vlagi. Izjema je bila, če je zrnje imelo vlago nad 14%, pa so predelke preračunali na vlago 14%. Če je imelo zrnje vlago po 14%, smo upoštevali tisti predelek, ki smo ga poželi. Amortizacija je bila upoštevana, pri tem je bila upoštevana poprečna nabavna vrednost stroja in pa priključku ter drugih osnovnih sredstev. Upoštevani so bili stroški blaga in storitev, to je seme, gnojilo, sredstvo za varstvo, sušenje, druge najete storitve, naprimer žeto ali pa luščenje pripire, zavarovanje in pa domače strojne storitve. Tudi stroški domačega dela so bili upoštevani v modelu to podlaga je bila poprečna neto plača v Republiki Slovenije plus davke in prispevke plus pravice dela. Samo del upošteva tudi subvencije in sicer vračilo trošarine, osnovno plačilo plus ena komponenta, te pa proizvodno vezano plačilo. Posebej moram omeniti, da subvencije za eko ali pa kopo plačila za izvajanje zahtev niso bile v tem modelu upoštevane, ker to niso dohodkovna plačila za predelavo žit. Prav tako ni bilo upoštevano plačilo gen sort pri nekaterih žitih. Če pojdemo na rezultate, poskusi so potekali s 4 žitmi, torej s ozimno pšenico, ozimno ječmenom, ozimno piro in pa ovsom. Vsi poskusi so potekali v 3 letih, torej v 3 zaporednih pridelovalnih sezonah. In pa to, kar imate prikazano v teh preglednicah, je poprečje 3 let. V preglednicah so nekatere številke označene z odebeljeno pisavo. To pomeni, da so se v tiste vrednosti med sabo razlikovali, da se pridelovalna načina med sabo razlikovala. Naprimer, pri vlagi vidimo, da je bila značilno večja vlaga v ekološko predelanem zrnju, konvencionalnem. Predelki zrnja so bili večji v konvencionalni predelavi, prav tako hektoliter, sednost beljakovin in pa sedimentacija so bili značilno večji v konvencionalni predelavi. Padno število se pri pšenici med pridelovalnima načinoma ni razlikovalo, a vseeno smo nekoliko večje vrednosti ugotovili v konvencionalni predelavi. Nažalost, nimamo časa, da bi vsako leto posebej prikazovali glede kakovosti, torej glede surovih beljakovin, glede sedimentacije in pa glede padnega števila po sortah, ampak bomo na hitro sam pokazali dosežene razrede kakovosti, ki bi dosegli s tistimi kakovostmi in kar lahko pazimo, da smo tudi v konvencionalni predelavi največjo kakovost
torej kakovost A ali pa premium dosegli komaj v tretjem letu preizkušanja, večinoma pa smo dosegali B1 kakovost. Opazimo lahko tudi, da je kakovost kakovostni razred pri ekološki pridelavi za en do dva razreda manjši kot pri konvencionalni pridelavi. In opazimo lahko tudi, da smo v konvencionalni pridelavi najbolj stabilno kakovost dosegali sorto Vulkan, pri ekološki pridelavi pa sorto Gorolka. Izbrani ekonomski kazalci so bili izračunani na podlagi dejanskih ukrepov, ki smo izvajali pred in pa med vegetacijo, na podlagi dejanskih rezultatov in pa dejanskih kakovosti, ki smo jo dosegali. In v poskusi smo v konvencionalni pridelavi smo največje pridelke zrnja dosegli sortami Vulkan in pa CCB Ingenio. Podobno je bilo v ekološki pridelavi. Razlika med obema predelovalnima načinoma je bila nekaj več kot 50%. Največjo ceno v konvencionalni pridelavi smo v poprečju dosegli pri sorti Vulkan, v ekološki pridelavi pa pri sorti Gorolka. In pa najboljše, pa največje vrednosti pridelave so bolj kot ne sledile temu, in sicer v konvencionalni pridelavi Vulkan in pa CCB Ingenio, podobno pa tudi v ekološki pridelavi. Končen finančen rezultat dobimo, ko od vrednosti pridelave odštejemo stroške pridelave in tukaj vidimo, da smo pozitiven finančen rezultat v konvencionalni pridelavi dosegli praktično z vsemi sortami. Sorto Žitarko, ki je imela precej nižje pridelke, kot naprimer sorto CCB Ingenio, je bila razlika med obema v končnem finančnem rezultatu nekaj več kot 300 evrov. V ekološki pridelavi smo pozitivni finančni rezultat dosegli samo sorto Vulkan, sorto CCB Ingenio pa smo dosegli nekako pozitivno ničto. Ječmen. Pri ječmenu se kaže podoben trend kot pri pšenici, in sicer značilno večje vlage v ekološko predelanem zrnju in pa značilno večji pridelki hektoliter in pa vsebnosti beljakovin v konvencionalno predelanem zrnju. V vsebnostih surovih maščob in pa surovih vlaknin značilnih razlik nismo ugotovili, so pa vsebnosti malenkost večje v ekološko predelanem zrnju. Izmed vseh preizkušanih žit v poskusih je bila pri ječmenu največja razlika med konvencionalnim in pa ekološkim, med količino konvencionalnega in pa ekološko predelanega zrnja. Same modelne kalkulacije so bile izračunane v podobnem sistemu, torej dejanski ukrepi izvedani pred in pa med vegetacijsko dobo. Dodatno so bili tudi stroški sušenja, ker smo nekoliko večje vlage ob žetvah dosegli pri ječmenu, potem sami pridelki in pa kakovost. Ugotovimo lahko, da smo največje pridelke v poprečju treh let dosegli sortami Anemone in Sandra v obeh pridelovalnih načinov. Razlika med pridelovalnima načinoma pa je bila krepko čez 50%. Odkupne cene se med samimi sortami niso razlikovale, bila pa je večja razlika med samima pridelovalnima sistemoma. Pri vrednosti pridelava lahko opazimo pa, da ni več bilo takih razlik kot naprimer pri pšenici, da smo precej podobne vrednosti pridelave dosegli med obema pridelovalnima sistemoma, sicer sorto Anelore, Anemone in Sandra smo v bistvu dosegli zelo podobne vrednosti pridelave, torej z vsemi tremi dvorednimi ječmeni. Finančni rezultat pri konvencionalni pridelavi je malinko slabši kot pri pšenici, pri ekološki pridelavi pa bistveno boljši. Praktično smo prišli iz večinoma negativnega finančnega rezultata pri sortah pšenice, smo tu prišli, da smo samo z eno sorto večerednega ječmena imeli finančno izgubo z ostalimi v plus. Kljub temu pa najboljši finančni rezultat smo dosegli
Analore in pa Anamone. Pri pire je podoben trend kot pri ostalih, kot pri ječmenu in pa pšenici, sicer nekoliko večje vrednosti vlage v ekološko predelanem zrnu, večje predelke v konvencionalnem hektoliter in pa vsebnosti beljakovine, vsebnost surovih beljakovin značilno večje v konvencionalne predelave. Vsebnosti surovih vlaknin značilno večje v ekološki predelave, vsebnost surovih maščob pa se ni značilno razlikovala med obema predelovalnima načinoma. Modelne kalkulacije so bile izračunane na podoben sistem kot za prejšnje površine, ob tem, da smo v te kalkulacije upoštevali tudi stroške luščenja in sicer 15 centov, kar je precej dodalo k samim stroškom predelave. Če pogledamo poprečne predelke, v treh letih smo v konvencionalni predelavi največje predelke uluščenega zrnja dosegli sorto Murska bela, v ekološki predelavi pa sortama Murska bela in pa BC Vigor. Odkupna cena se med samimi sortami v predelovalnem načinu ni razlikovala, je pa se precej razlikovala med posameznima predelovalnima načinoma. Precej pa so se razlikovale tudi same vrednosti predelave. V bistvu je pira prva izmed preizkušenih žit, s katero smo pri ekološki predelavi dosegali bistveno večje vrednosti predelave in sicer sorto Murska bela smo dosegli v ekološki predelavi 2547 evrov vrednosti predelave, v konvencionalni predelavi z isto sorto pa komaj 1291 evrov. Ampak kljub temu finančni rezultat je tisti najboljši pokazatelj uspešnosti predelave. Vidimo lahko, da smo pri konvencionalni predelavi s podobnim načinom predelave, kot smo ga mi tu v poskusih izvajali, praktično predelali izgubo. K tej izgubi je največ pripomoglo seveda luščenje zrnja, ki je daleč največji strošek v kalkulaciji. Nasprotno pa v ekološki predelavi zelo dober finančen rezultat, v bistvu za vsemi, ne glede na sorto, smo imeli pozitiven finančen rezultat, največji skupiček pa smo imeli sorto Murska bela, to je 631 evrov na hektar. Do tega je prišlo kljub temu, da smo upoštevali luščenje, kljub temu, da smo dodajali zelo drago specialno gnojilo Azokor. Torej, pira za ekološko tržno predelavo, ker v tem modelu je upoštevana tržna predelava, torej mi predelamo, uluščimo in pa uluščeno prodamo, se je pira izkazala kot zelo primerna poščina. Še zadnje izmed štiri žit oves. Zanimivo, pri osu smo edine značilne razlike med predelovalnim sistemom opazili pri konvencionalni predelavi in sicer bistveno večje predelke pri konvencionalni predelavi. Pri ostalih parametrih značilnih razlik nismo ugotovili, so pa se parametri malenkost med sabo razlikovali. Ekonomika je tudi pri osu bila na podoben način izvedena, izračun ekonomike je bil izveden na podoben način, a moram pri tem omeniti, da smo imeli eno sorto, ki je odstopala od ostalih dveh, sicer gre za sorto Kamil, ki je v bistvu sorta golega ovsa, torej pri ječmenu ovs zrnje izpade iz plev in praktično predelek predstavlja samo zrnje. Dočim pri sortah Maxi in Panoni je predelek predstavljal zrnje s plevami. Zaradi tega je tudi seveda manjši predelek, ampak mi nismo našli, da bi bilo to, da bi bil goli ječmen odkupovan posebej. Od navadnega ječmena, zato smo tudi v modelu predpostavili enake cene, odkupne cene.
Če pogledamo pridelke, vidimo, da smo konvencionalne pridelave največje pridelke dosegli sorto Nonoj, v ekološki pridelavi pa sorto Maxim, pa zelo podobne pridelke sorto tudi Nonoj. Odkupne cene se med sortami znotraj pridelovalnega načina niso razlikovale, razlikovale so se med samima pridelovalnima načinima. Vrednosti pridelave so manjše od ostalih žit, ki smo jih prej omenjali, v ekološki pridelavi so vrednost pridelave večje, največja prisoti Max, v konvencionalni pridelavi pa je bila največja prisoti Noni. A nažalost, končni finančni rezultat nakazuje, da tržna pridelava ovsa ni bila uspešna, torej smo pridelali finančno izgubo. Če še lahko na hitro sam omenimo nekatere linije in pa sorte, ki so bile razvite v okviru tega projekta. V okviru tega projekta smo razvili dve linije, tišenista sort, sta na poti do sort. Dve linije pšenic, ki se odlikujeta po večji vsebnosti beta-glukanov. Beta-glukani so prehranske vlaknine, so številnimi dokazanimi učinki na zdravje ljudi in pa beta-glukani so prisotni v precej tako imenovanih funkcionalnih živilih in pa različnih izdelkih iz žit. Problem pri pšenici je, ker pšenica v osnovi vsebuje zelo majhne vsebnosti beta-glukanov in ko industrija proizvaja neke izdelke s povečanimi vsebnostmi beta-glukanov, le te dodaja iz ječmena ali pa ovsa. To pomeni, da je en dodaten tehnološki ukrep potreben, da tiste vlaknine ekstrahirajo in jih tu dodajo in če bi bilo to možno ustvariti s samo osnovno surovino, torej s pšenico, da bi povečali vsebnost beta-glukanov, je to bilo zelo zanimivo za industrijo. Prvi rezultati kažejo, da nam je uspelo, da smo povečali vsebnosti beta-glukanov, ampak, kot že omenjeno, linije so še precej na začetku in mislim, da bojo precej uspešne čez nekaj let. Naslednja je ohranjevalna sorta Pire in sicer poimenovali smo jo Kisperuna. To sorto bomo poskušali uvoditi nazaj v življenje. In pa dve ajde, in sicer Kis Top in pa Kis Eva, ki bosta zelo, zelo dobrodošli na našem tržišču. Tako, to je bilo na kratko vse za danes. Iz te predstavitve v 15 minutah pač ne gre več prikazati. Če bojo kakva vprašanja, boste našli vse kontakte od obeh predavateljev na spletni strani Kmetijskega inštituta in kar prosim ne oklevati. Skratka, najlepša hvala za pozornost in pa vse dobro. Ja, takole, jaz bi se na tej točki še enkrat zahvala vsem predavateljem, ki so danes predstavili predstavitve oziroma pripravili predstavitve. Zdaj, če je kakšno vprašanje, mogoče bi ne prekar z tole, kar smo dobili preko četa z dr. Leskovška. In sicer gre za vprašanje, če imate kakšne podatke, kakšne so bile izkušnje z mehanskim zatiranjem plevelov v projektu IBM Prize pri partnerjih v tujini. Če imate mogoče odgovor na to. Ja, se slišma? Ja. Ja, imamo. Zdaj to je tako, bom rekel, te poskuse, če govorimo samo v žitih, ker te mehanske ukrepe izvajamo tudi v koruzi, izvajajo s precej različnimi cilji. Naprimer, partneri v Franciji imajo ogromno težav z plevelnimi vrstami, ki so odporne na določene vrste herbicidov, predvsem v ospredju tle luljka. Mogoče samo izhodišče pri nas, kljub temu, da že kar nekaj časa govorimo o mehanskih ukrepih, mi imamo zelo malo tega bazičnega, čist tehnološkega znanja oziroma tehnoloških listov, kako se ti mehanski ukrepi izvajajo.
Drug nekako omejitveni faktor pri nas so sami klimatski pogoji. Zdaj, mi poskuse, ki jih izvajamo v Jablah pri Mengšu, mi imamo 1500 mm padavin na letni ravni. Že samo naša druga partnerska inštitucija Rakičan, se pravi biotehniška šola Rakičan, ima praktično polovico padavin, ki jih imamo v Ljubljani. Aha, imamo malo glasbe vmes. Ja. A jaz malo počakam? Ne, se mislim, da bo v redu. A bo, dobro. Čitno prenemo uporabniku telefon zvoni, kar izvolite. Tako da, za samo uspešnost izvajanja mehanskih ukrepov, vsaj v našem klimatu, je nujno, da po izvedbi teh sledi lepo vreme. Ne? Se pravi, plevele, ki jih izruvamo, porežemo in vržemo na površino, se morajo posušiti. Druga je talni tip. Ne? Že samo recimo Rakičan ima veliko bolj ugoden talni tip, se pravi manj gline, bolj meljasto peščena tla. In taka tla so veliko bolj primerna za izvajanje mehanskih ukrepov. Zdaj pa, če še samo odgovorim na to vprašanje, zdaj, koliko smo mi hodili, ker imamo tudi delavnice izmenjave. Na dveh od teh sta se tudi udeležila svetovalca iz Ljubljanskega zavoda. Tudi verjetno sama dobro vesta, da so pogoji precej različni. Recimo Danci kot vodilni partner, ampak tudi kot partner, ki izvaja poskuse, ima tudi precej ugoden talni tip, tako da plus tradicijo in precej več znanja, primerno mehanizacijo, da so te učinkovitosti, ki jih dosegajo, precej višje. Potem je drug faktor, da je tudi sam, bom rekel, popraševanje oziroma zanimanje, ki ga naslavljajo končni uporabniki. Danska ima precej ekoloških pridelovalcev, ki že dolga leta uspešno izvajajo samo mehanske ukrepe. Tako da precej različno. Zdaj, če se sem Francijo omenim, Francija ima tudi, bom rekel, celo paleto talnih tipov in klimatskih pogojev in tudi en del regije čisto primerljiv s tem našim centralnim delom, ki ima, bom rekel, precej izrazito kontinentalno klimo. Tako da zavisi, ne? Ampak vsekakor moramo stremeti, da bom rekel, to znanje in pa predvsem izkušnje uspešne je prenesemo v prakso. Tako v naslednjih letih, desetletjih, kakorkoli. Ok, hvala. Naslednje vprašanje je z magistra Mateja Knapiča. Ali multispektralna kamera pri spremljanju razraščanja loči med posevkom in pleveli, ali je možno, da se precej zapleveljeno površino zamenja z dobro razraslo kulturo? Ja, tu imamo kar težave. Res je. Kadar je zapleveljena njiva, je težko ločiti. Je v določenih primerih se pokažejo trendi in lahko ločimo, veliko krat pa ne. Mi smo tu, imamo zveze na roke. Pa mogoče še eno vprašanje za vas. Kakšna je vrednost mehanizacije in opreme za pametno kmetovanje? In pa še kakšne so možnosti uporabe na kmetijah? Ja. Bom rekel, ko smo prejle kalkulacije gledali, kaj jih je predstavil kolega Kolmanič, bom rekel, si težko predstavljamo, da bi lahko ta mehanizacija na hitro razširila po slovenskih kmetijah. Ne. Sigurno je, da večja posestva in tam, kjer je pridelava dohodkovno uspešnejša, si lahko, rečemo, razmišlja v uvedbi tovrstne mehanizacije. Medtem ko manjše kmetije, pa kmetije, ki so poljedelsko naravnane, pa jaz sem skeptičen, kdaj bomo prišli do tiste točke, ker to so draga mehanizacija. Mislim, da en takle trosilec umetnega gnoja, ki lahko
prilagojeno gnoji, mislim, da tam 15.000 evrov. Naj me mogoče Blaž dopolne, jaz nisem čist doma pri teh zadevah. Podobno, mislim, kombajn, pa da ne govorimo. Ne. Vse to sigurno omejuje hitrost prehoda na precizno kmetijstvo. Ok, hvala. Zdaj za enkrat vprašanj, saj teh napisanih nimamo več, če bi kdo rad postavil vprašanje v živo, si lahko vklop mikrofon. Mogoče bi sem še jaz dodal en del, kaj bilo vprašanje prej, kje smo mi s temi mehanskimi ukrepi. Mogoče sem pozabil dodati, da povezano s tem tudi kakšne klimatske pogoje imamo, se pravi, to izrazito celinsko podnebje, ker imamo dovolj padavin in toplo in hkrati tudi, bom rekel, vsaj teoretično v zadnjih letih, sicer v praksi manj izrazite zime, da je tudi naša plevelna flora, ki jo uravnavamo, ena najbolj neugodnih v Evropi. Se pravi, mi imamo praktično vse plevele, ki jih imajo v severnih arealih, pa tudi vse plevele, ki jih imajo v južnem delu Evrope, tako da je v skladu s tem praktično nerealno pričakovati, da bomo tako uspešno zatirali vse te vrste, kot naprimer na Danskem, Švedskem, v Severnem Nemčiji, Nizozemskem. Samo toliko. Hvala. Okay. Hvala. Zdaj, če še kakšno vprašanje, si vklopite mikrofon, vprašajte. Če ni, bi se jaz še enkrat zahvala vsem predavateljem, pa ne, se vidimo naslednje leto. Ne. To je to. Hvala.